Vinarji so prepričani, da bo letošnja vinska kapljica vrhunska. Letošnja vina so ekstraktno bogata, močna, tako da mislim, da bo nekaj zgodb ratal z tega. No. Letošnje dolenjsko martinovanje je potekalo na gradu Grm, ki se je s svojo bogato zgodovino in sporočilnostjo izkazal za odlično mesto tovrstne prireditve. Na gradu Grm se je domnevno rodil tudi cviček. Gospod učitelj Skalitski je pred davnimi časi tukaj bil poslan iz Ljubljane, ravno na ta grad, da to znanje prenese na Dolenjsko in takrat se je tukaj rodil cviček. Martinovanje ob kozarcu odličnega mladega vina v kombinaciji s kulinariko je praznik, ki je v dolenjski prestolnici težko pričakovan. Vino je neka dediščina naša, en del kulture, značilno za Slovence, značilno za Dolenjce in še s tem, ko imamo neko tako čisto posebno vino, prepoznavno vino kot je cviček, se mi zdi, da smo res dolenjska neka vinogradniška destinacija, vinska destinacija tudi. Na dolenjskem martinovanju so prvič uradno predstavili kraj, ki bo prihodnje leto gostil teden cvička. Ravno danes dopoldne sva z županom občine Šetrnej na srečanju vinogradnikov oziroma na srečanju gospodarstvenikov, ljubiteljev dobre kapljice ob 11. uri in 11 minut nekako prvič javno razglasila, da bo 46. teden cvička v Šetrneju. Se kaže, da bo leto 2018 za cviček še zelo pestro in razgibano.